Kako ste, a kaj ploskate tam vzad, ker midva vas pač ne vidva, nažalost, pa bi vas rada. Nažalost. Midva sma brata za Volovšek, jaz sem David in to je... Erik. Dobrodošli na MCC stream špilu iz studija Killing Production. En kratek predbožični koncert smo pripravili za vas. Naslednja pesem je ravno pravšnja za ta adventni čas. Patience. Potrpežljivost. No, pa dajmo. Patience.
sit here on the stairs, 'cause I'd rather be alone. If I can't have you right now, I will lead you there. Sometimes I get so tense, but I can't speed up the time. But you know, love, there's one more thing to consider. Sad woman, take it slow, and the things will be just fine. All we need is just a little patience. Sad sugar, take the time, 'cause the lights are shining bright. You and I got what it takes to make it. Vse vaše ploske za ekrani, za velikimi in malimi ekrani, za telefoni, kjerkoli že ste. Ja, lahko pa tudi kaj polajkate zdaj, če ste na Facebooku, ne? Date kak, vsaj kak takle znakeca, ne? Ja, zdaj pa na, menda so na MCC pripravili torej ena vprašanja. Ljudje so imeli možnost zapisati vprašanja, znajo. Gremo na vprašanja. Kaj imamo? Aha. Fuf, da smo ustanovili bend. Filozofsko vprašanje. Sploh ne vem, če smo ga kdaj ustanovili, pač nabrali smo vse. Nastali smo pa na ta način, da se je par fantov in eno dekle zbralo tam nekje v podgorski vasici pod Gultmi. To stvar smo poimenovali Up and Downs. Mi dva z Eriko sma pač začela ustvarjati določene komade itd. Nastale so neke pesmi. In iz tega benda se je potem rodil tudi en duo, ne? Glede na to, da mi dva veliko preigrava skupaj, glede na to, da smo brata. Ne?
je bila logična izpeljava tudi, da greva igrati tudi sama kdaj, ne? Ker imava zelo rada ta kitarski akustični sound. V bistvu smo najprej sama že igrala. Ja, recimo na taka intimna varianta Up and Down, so, ja. Nekaj v tem smislu. In zdaj naslednja pesem je ravno ena avtorska, dejansko se mi je rignilo, se opravičujem, ki je napisal David. To se zgodi. Torej, naslova ima Gorska reka, smo pa prav kar s bandom izdali video spot. Poglejte na YouTube-u Gorska reka. Thank you.
lepa tam za ekrani. Merci beaucoup. Grazie. Ja, mislim, da smo v tem obdobju na lastni koži občutili, kaj pomeni tišina. Ker glasbe na odrih ni. Je pa vsaj takole. Ta pesem, mislim, da najna prva, ki smo jo izvedla v živo, nasploh, mislim, tako kot skupaj. Ja, pa, najni prireditvi. Ene 12-13 let nazaj. V kulturnem domu v Mozirju. Ja. Zdaj pa bi povabil enega gosta. Matica, si z nama? Tukaj. Tukaj sem, odlično. Matic je že skor pripravljen. Hvala. Upam, da ste kaj zaploskali, da? Ker goste se zaploska, ko pride. Ok, lajkajte in to pomeni plosk, ok? Da naberemo te lajke. Ja, zgodba o Maticu. A povem zgodbo o Maticu?
Kako smo se mi to spoznala? Spoznala smo se pri godbi iz Gornje Savinjske doline. Zdaj bo pa 100 lajkov naenkrat. Tam jih je pa velik. In ker sem jaz slišal, kako on igra, oziroma tovče po teh tovkalih, bobnih in vseh ostalih stvarih, kar kol on tovče, tovče zelo dobro, sem se odločil, da bom z njim in še z enim basistom iz Nazar Matejem Vrbučem naredil še en band, ker en band ni dovolj, moraš imeti 2, 3, 4, 5, 6, čim več, tem boljš, a ne muzičari. Tako da ja, zdaj imamo pa band Mojstri pasivne agresije, januarja izdamo single video spot. Sledite. Smo? Pripravljeni. I thought that I heard you.
tiče. Matic, kako si ti, si v redu? Pa super. Dobro stole odšpilo. To je to. Ok, a je še kak firbec med publiko? Ha, poseben ritual pred špilom. Več jih je. Jaz jih kombiniram. Vseh ne bom omenil. Prvi je, da pred vsakim špilom vadimo. Ja, to je en ritual, ja, ki je stalen. Tik pred špilom pa meditacija, umirjanje, joga ob mojstru Sahafiniju. Sauna. Sauna. Džakuzi. Aha, se pravi hrana, ki ni pizza. Lažem, lažem, lažem. Ja, jaz pijem enega kratkega, skadim čik, pa grem na odr. Kaj pa ti, Erik? Jaz tudi enega kratkega, drugač pa potem kako pivo na odru. Ne moreš čist z vodo delovati na odru, žal, zaradi glasilk, se ne drugega. Zaradi glasilk? Zaradi glasilk. Okay. Ok, gremo še malo moliti. Ja, to sem zelo povedal, da včasih sem tudi zmolil kaj pred špilom, ker smo bili tako slabi na začetku. Zdaj gremo. Ja. Torej, naslednji komad, Living on a Prayer, ena najna stalnica. Take my hand, we'll make it, I swear, yeah.
And I say, oh, we're halfway there, yeah. Oh, living on a prayer. Take my hand, we'll make it, I swear, yeah. Oh, living on a prayer. Oh, we're halfway there. Oh, living on a prayer. Just take my hand and we'll make it, I swear. Oh, living on a prayer. Hvala lepa in hvala za vse vaše lajke. Ja nič, smo prišli počasi k koncu. Zdaj, ker smo obljubili, ker smo rekli, da je to načeloma predbožični koncert, bomo zdaj zaigrali še eno božično. Padamo malo vzdušja. Sicer ne vem, kako bomo to gor zdaj spravili. Boba, jaz že imam. Matic, ti že imaš gor? Ni izgovorov. Slavce, zgleda v redu. Ok. Ok, pred zaključkom bi se rad še sam zahvalil naši tehnični podpori. Z nami je bil še tudi Slavc Bojnec, ki je mogel oglaševati kitare, ker če nam je bila katastrofa. Veliki je njih menjal. Hvala ti. Pa naš gost, dejte en aplauz za našega gosta, Matica Tevža. Z vami smo bila še brata Zavolovšek. Hvala, hvala, hvala. Hvala, hvala za vse vaše aplauze. Ne slišimo jih. Torej, spremljajte nas, spremljajte band Up and Downs na YouTube-u, na Facebooku. Poglejte si nov video Gorska reka. Kmalo pa izdamo tudi ene tri frišne zadeve. Spremljajte tudi mojstre pasivne agresije. Tudi malo prije video, ne? Pride. Pa spremljajte stran Mladinski center Celje. Sem prav povedal, ja. Oni so tole vse organizirali. Lajkite pa tudi tale studio, ki je odličen. Mi že daj dobro sodelujemo z Killing Production. A smo? Ne diraj. Ej, folka, mi v redu tole stoji, ne vem. Dejte, dejte like, če mi v redu stoji gor na glavi. Dejte like, če mi v redu stoji. No, pa smo že na Silvestru, ne na Pribožiču. Ok. Glejmo, dejmo. Če so kaki otroci tole, ki to gledajo, lahko zapojete. To pesem so v originalu peli tudi otročki za otroški pevski zbor za samim Johnom Lennonom. So this is Christmas, and what have you done? Another year over, and a new one just begun. And so happy Christmas, I hope you have fun. Good one, without any fear. And so this is Christmas. Let's
Vesel Božič in srečno leto brez.